Ob svetovnem dnevu ozaveščanja o avtizmu, ki ga obeležujemo 2. aprila, so mladi člani društva ASPI v Kinodvoru predstavili svojo filmsko ustvarjalnost in spregovorili o raznolikih posebnostih, ki jih prinaša avtizem. Dogodek je potekal v okviru 15. Ljubljanskega festivala kulturno-umetnostne vzgoje Bobri. Današnji dan je v bistvu ena taka proslavitev vseh teh treh filmov in delavnic in vseh sestankov, ki smo jih imeli, vse v bistvu ta tri leta, ki smo te filme ustvarjali. In se mi zdi kot češnja na vrhu vsega truda naš v društvu in tudi zunanjih naših sodelavcev. Tako da sem ful vesela, da je bil tak obisk, predvsem pa to razumevanje, ker sem dobila občutek, da res vse osebe, ki so prišle do nas, ali so na spektru ali ne, da sem dobila ta občutek te sprejetosti in, bom rekla, ljubezni, no? Da so tudi res osebe z avtizmom zelo veliko lahko dajo naši družbi in da smo lahko veseli, da jih imamo. Filmi so bili zelo dobri, jaz sem sodeloval v obeh, v prvem žal nisem. Smo se pa imeli zelo dobro v snemanju zadnjega filma, horor je bilo zelo zanimivo, imeli smo se zelo dobro. Odlično je pa tudi bil film posnet samo v 2 dnevih in dejansko brez nekega proračuna. Samo pica, piškoti in pa vse, kar so razne mame prineste, za kaj se jim seveda zahvaljujemo. Prvotna, nova, super izkušnja s drugimi podobnimi, ki delimo podobne težave in zaradi tega je bilo tudi to bolj zabavno snemati. Ampak smo pa res rabili, smo res imeli časa zelo malo in je to nastalo v 2 dneh, tako da ni bilo zdaj neki ful, je kar dosti improvizirano bilo, nekaj smo sprobali, pa je bilo pa fajn. Vedno, ko pomislim na avtizem, čeprav tega nočem pomisliti, jaz to dostkrat pomislim kot slabo stvar, zato ker je to bilo povezano z precej težkimi trenutki v življenju in posledično dostkrat ne vidim pozitivov, čeprav jih je veliko in čeprav smo jih danes precej našteli in da smo precej poudarjali, da je to vendarle potencial in ne ovira, ampak dostkrat na to ne pomislim, ker sem precej pesimističen človek. No. In danes to je pač eden takih dni, ki mi omogoča malo izklopiti možgane z negativnostjo in pomislim, ej, v redu je. Nisi edini, ki je v takem čovnu in ostali so tudi s tabo in je dobro, da se zavedaš, da imaš pozitivo. In mislim, da na takih dnevih se najlažje to izrazi. In osebe z avtizmom, bom rekla, da velikokrat potrebujejo pomoč pri socialni komunikaciji, socialni interakciji in pa predvsem v navezovanju stikov in pa razlaganju nekih socialnih interakcij. Velike področje še, ki v Sloveniji ni urejenega, predvsem podpora pri izobraževanju, stanovanske skupnosti, varstvo na delovni centri, dnevni centri, zaposlitve. Ne vem, jaz nisem srečil veliko avtistov, ki ne bi imel precej dober spomin ali pa precej fokusa na manjših detajlih in podrobnostih. Sploh to je super v kakšnih takih, ne vem, poklicih, ampak je, ki so podrobnosti zelo pomembne in jih dostkrat potem mi takoj opazimo, ostali sploh ne pomislijo na te zadeve. Ne bojte se nas, nismo tako drugačni, kot se vam zdi. Prestopite k nam, ne bo vam žal. Pripnite si modro pentljo in vsakomur povejte, da je modra barva avtizma. Znanje omogoča sprejemanje drugačnosti. S sodelovanjem lahko ustvarjamo vključujočo družbo. Je bila zaključna misel dogodka, na katerem se je ploskalo po vzoru gluhih, saj je med avtisti veliko oseb, ki ne prenesejo glasnega ploskanja. Zato je sodelovanje z različnimi skupinami invalidov in učenje drug od drugih ključnega pomena, je še izpostavila predsednica društva ASPI.